Pozdrav vsem skupaj, dobrodošli na ta lep, lep sončen dan. Danes smo se tukaj zbrali za dobrodelni namen. Darko Brosit, moj oče, bo skušal preseči 1000 dvigov v eni uri s 50-kilskimi težmi in vse to je za dober namen. Zato, da bodo lahko vnuki in naključni otroci ušli na morje. Tako da sem vesela, da smo vsi skupaj del tega dogodka danes. Zelo lepo družinskem vzdušju, namreč moj oče Darko bo dvigoval, sestri Ani in Eva boste nastopali, drugi vsi skupaj bomo tudi navijali, jaz bom napovedovala, tako da dobrodošli, kmalu se bo začelo, čakamo na Darka, to bi bilo to za enkrat. Darko, naj še enkrat povem, da dviguje 50 kilskih oteži v eni uri, bom skušal preseči 1000 dvigov. Daj ti malo povedati tehnične specifikacije, koliko je to težko, pa kaj je ta kategorija pomeni? Dviganje v težine bench press se v Evropi dviga na 50 kilogramskimi otežmi. To pomeni, da moraš v eni fazi dvigniti 50 kilogramsko otež od prsi do višine skoraj iztegnenih rok in to Darko dela v serijah po 10. Potem vzame vmes malo počitka, da se mu mišice ne zakislijo in v bistvu je to, kar si želimo videti. Ne? Pri približno 1000 dvigih, ne, je to 50 ton dvignene uteži v eni uri. To je pa že kar za neko majhno gručo pristaniških delavcev, ki so v starih časih zlagali blago iz ladij.
Hvala. Zdan vam. Hvala, en lep sončen dan še v mojem imenu. Jaz sem zelo vesela, da sem lahko jaz sama pristopila in sem del te zgodbe, te dobrodelne zgodbe. Če karkoli spremljate o meni, veste, da sem tudi sama naključna. Zdaj je že tretje leto teče, odkar se moj sluh tako poslabšal, da moram to slušni aparat uporabljati. In mi zres veliko pomeni, da ste se zbrali v takem številu in boste pomagali otrokom, da tudi sami doživijo počitek, za kakršne doživimo vsako leto. Zdaj so mi pa dali še eno nalogo in sicer, da vas naučim kretno I love you, se pravi ljubim te, znakovno in sicer pokažemo. Rock on. I love you. I love you. Zdaj vsi znamo, a ne? Hvala lepa, hvala za povabilo in gremo pozirati tako, ne? Hvala najlepša. Zaenkrat je na 470 dvigih, oziroma se že povečujejo. Vse. Smo pa z Darkotom se trudili, da smo enkrat to prijavili v Guinnessovo knjigo rekordov. In sicer je on takrat na ljubljanski televiziji dvigal eno uro. In je dvignil 1224 dvigov, kar je čez 60 ton. Potem je hotel ta svoj rekord po 4 letih izboljšati na hokejski tekmi, ki je bila na odprtem stadionu. Vendar je bilo takrat minus 7 in tega se ne da delati pri nizkih temperaturah. Ta disciplina v Evropi ni toliko popularna. V glavnem sem zasledil podatke izključ, da se to dogaja v glavnem v Nemčiji in na Švedskem. Medtem, ko je pa bolj popularna v Ameriki, vendar na drugačen način, da dvigajo z različnimi tipi utežmi. Kaj si se odvali na tem dogodku? Predvsem zaradi tega, ker je šport, se pravi, je zdrav duh v zdravem telesu, pa še za dobrodelnost, tako da se mi zdi, da je res ena lepa gesta, ki zelo dobro skup paše. Načeloma se zelo rada udeležujem takih stvari, tudi sama sem lani eno podobno akcijo speljala in se mi zdi, da kaj pa je neki urc preživeti lepo na sončku in temu tudi pomagati. Jaz sem res vesela, da so se odzvali po vabilu in začeli tako akcijo. Že prej sem omenila, da mogoče nekomu, ki je današnjo dopoldne preživel doma na kavču, to noč ne pomeni, ampak otrokom, ko bojo pa poleti uživali na morju, tako kot mi lahko vsako leto, bo pa to neprecenljiva izkušnja. In sem res vesela, da sem bila del te dobrodelne zgodbe tudi sama. Come on, baby, please, and I'll be with you.
imamo za, v Sloveniji zadošča, da je sodnik, ki je izvežba, ki ima potrdilo, da je od Zveze za dviganje uteži, pol jaz vodim to samo elektronsko, Darko pa dviga. Je pa glih dvignil 633 dvigov v 35 minutah. Tako da. Kako mu kaže? Težka bo za 1000. Zelo, zelo te, na tesno bo šlo. Ja, jem tako rekel, no, par let nazaj je bil učitelj na gluhih pa gluhih otrok, pater Bogdan Knaus. On pa je družinski prijatelj, ki mi smo včasih v Šiški stanovali, moje šerve so hodile k varuku k njemu. In potem je pa to z debato prišlo gor dol. Jaz sem pač takrat na Hrvaškem je neki mladenič dvignil 50 kilo, v eni uri 800 krat pa še neki. Pa je rekel, da ga Beno premagal, jaz sem pa rekel, čak, ni mene prašil, pa sem dvignil brez treninga 916-krat, pa sem pa malo bil treniril, pa sem pa rekel, tem pa dobrodelno naredil, pa sem pomagal takrat pač patru Bogdanu, da so šli otroci nekam na dopust, pa da eno, pa zbral sem jim za novo pohištvo v učilnici, pa to, in tako se je začel, ne, jaz pa, če že nekaj delam, pa treniram, to je zame bil dober trening, mes sem pa še sponzore dobil, na prosovih, pa so neki prispevali, sem to v naših časih zelo težko, sem velik energije z tem zgubil, ampak sem pa neki pripomogl k temu. No, jaz to, se pravim, jaz to zelo rad pomagam. Darko je moč redkih besed, ampak velikih dejav. Zelo.
je bil zelo drugačen, mogla sem se. Mislim, da če sam si predstavljamo, da ti 15 let slišiš normalno, potem ti pa en bok, ena nespametna, aroganska poteza popolnoma spremeni življenje. Mislim, da si marsikdo ne zna predstavljati, kako je s tem živeti. Žal sem bila tudi sama postavljena v tako situacijo, ampak je težko, ker v bistvu mislim, da so ljudje zelo nestrpni. Čim človek sliši za nekoga, da ne sliši dobro, da je gluh, da je naglušen, ima tako znako, z njim se ne morem pogovarjati, z njim ne morem komunicirati. Žal je daleč od tega, z vsakim človekom lahko komuniciraš, vedno boš najdel pot, vedno boš najdel rešitev, samo če se hočeš s to osebo pogovarjati. Ne, jaz sem 2-3 mesece nazaj hrbtenico operiral, tako da sem bil 2 mesece out. Jaz sem skozi malo v formi, ker moram biti, ker imam take poškodbe od hokeja, ker sem ga pač 50 let igral, da če ne treniram, v bistvu razpadam. Ne? In to me skrb drži, kompenziram žmišicam. Ne? In to bom delil cel življenje. Današnji dosežek več kot 1000, je bila to vaša želja, ta meja? To je bila pa sin z mano velika trenera, ne, kaj tudi on je profesor in je za fizično vzgojo in je trener pri hokeju, pa sva debatirala, rekel, več pa, fotr, ti si prestar, ne boš jih več niso zvigil. Jaz sem rekel, ajde, bom jih. Potem preko debate sva rekel, no, bo pa še nekaj, bom jih jaz čez 1000 dvignil, pa bom še sponzor dobil za gluhonjeme otroke. Pa sva se povezal s gospod Petro Rezar in evo, pa je prišlo do tega. V 60. letu bom pa naredil še enkrat tole, kar sem danes delal, ampak se bom bolj pripravil, pa bom spet za te otroke, iste otroke bom to naredil, čez 2 leti, ne, in bom spet kaj pomagal. Upam, da bojo boljši časi v Sloveniji, da bojo lahko več prispevali. Ja, tako je. Naučila sem se brati iz ustnic, kretnje, veliko bolj sem bila pozorna na okolico, kaj se dogaja okrog mene. Mogla sem se prilagajati, seveda. So bile tudi situacije, ki se nisem znašla dobro v tem položaju. Sploh na začetku sem se lovila, tudi zdravniki so mi dali upanje, da bom normalno slišala, ampak prvo leto sem to sama nekako prišla do zaključka, da verjetno bo moj sluh ostal tak, kot je. Nisem pa pričakovala, da se bo poslabšal to, kar se je zgodilo po 5 letih in takrat sem pač mogla dobiti slušni aparat.